V rokah držim prikupno električno kitaro Flight model ST 11 mini, ki je izredno primerna za vse najmlajše bodoče bogove rock'n'rolla. Gre v bistvu za kitaro, ki je pomanjšana oblika Stratocasterja, primerna za najmlajše ravno zaradi tega, ker je razdalja od mostička pa do kobilice krajša, zato so tudi prečke manjše in se dosti lažje igra na njo, vsaj za začetek. Uglaševalci zdržijo dovolj dobro, da bojo prenesli vsak Smoke on the Water, Sweet Child of Mine, Stairway to Heaven, Highway to Hell in tako naprej. Ima tri magnete, kot se za Stratocaster kitaro spodobi, tako da dobimo tri popolnoma več kot tri, se pravi 1, 2, 3 plus vsaka vmesna pozicija 5 različnih soundov kitarskih, ki omogočajo različno paleto zvoko za vsak stil igranja. Če ste tudi vi v iskanju električne kitare za vašega bodočega mladega glasbenika, potem je tole zagotovo za vas. Če imate kakršnokoli vprašanje, pokličite nas ali pa se oglasite v trgovini in z veseljem vam bomo pomagali. To kitaro pa najdete na naši spletni strani www.musicmax.si.